Živjo, zgodilo se mi je, da imam danes na testu dva kabrioleta. Podobna, a tako različna. Ne, ne, tako kot v videu z BMW-em, tale video ne bo primerjalni. Bolj podrobno si bomo tokrat ogledali Mazda MX-5 s trdo streho. MX-5, ko sem že imel na testu in to z mehko streho, je majhna, dinamična, lahka, športna, skratka, super. Ko sem prevzemala tole MX-5, ko mi je predstavnik Mazde povedal zgodbo. In sicer vsak inženir, ki na novo pride v Mazdino podjetje, dobi najprej za en teden MX-5-kovo uporabo. Ker na ta način nekako dojamejo, kako lahkoten mora biti ta avto. Saj veš, zum, zum. In zanimivo, edino ta avto ima samo 4 vijake na kolesih, pač dodatnih 20 gramov. Antena, klasična. Saj veš, da so danes antene v obliki plavuti morskega psa. 3 kilograme. Tale lepotica ima samo 1155 kg, ampak ji nič ne manjka. Polne LED luči, elegantni dizajn, lita, aluminijasta platišča. Ima pa eno slabost. Tisti BMW tam zadaj, ne, ni BMW slabost, ampak naš producent, ki ima 194 cm in se ni mogel udobno namestiti v MX-5-ko, zato se je raje vozil z BMW-em, čeprav je iz njega žarela zavist. Notranjost je klasična Mazda, v opremi Revolution Top imaš velik infotainment zaslon, sedaj z digitalnim radijskim sprejemnikom. Klimatsko napravo, a prestavna ročica pa je povezana direktno z menjalnikom, ostalo je klasika. Imaš pa zvočnike v naslonjalu za glavo, sedeži pa so športni, no, že skoraj dirkalni. Mazda ima izredno preprost način odpiranja strehe. Poglej to. Cek, cek in streha je pospravljena. Enostavno. Ne verjameš? No, pa poglejmo tistega BMW-ja tam zadaj. Inženirji so se v mladosti morali igrati s transformerji. Pravi show-off. Vožnja je taka kot z MX-5-ko z mehko streho. Avto je trd, dinamičen, 160 konjskih moči sicer ne obljublja veliko, ampak verjemi, da dobro tono mase premika zelo dobro. Zadnji pogon pa skrbi za ekstra užitke. Avto je resnično majhen, še tale Clio druge generacije je kot ena ogromna limuzina. V kontekstu zmanjševanja teže vozila pa enostavno ne morem mimo sedeža. Namreč mislim, da je to edini sedež, ki ni nastavljiv po višini. In pri tistih, ki smo nekoliko nižje rasti, ko greš z sedežem naprej, se ta že kar samo od sebe dvigne. Tipično žensko bi lahko temu rekla, saj nas večina celo življenje se trudi izgubiti kakšen kilogram. Bravo Mazda! Aha, smo že filozofski. No, mogoče bi res morala Mazda voditi kakšen fitness ali lepotni salon. Definitivno pa brez strehe deluje zelo seksi. Avto mi je resnično zlezel pod kožo. Tako je zabaven za voziti. Celo začela sem uživati v ovinkih. Ampak, če me vprašaš, ali ga potrebujem, pa reciva rajši takole. Če imaš avto samo zato, da se peleš v službo, pa po nakupih, ne, potem ga ne potrebuješ. Ampak, če želiš biti v stiku z naravo, uživati spuščeno streho, potem ga hočeš. Če ga res hočeš, ga dobiš za dobrih 24 tisočakov. Tega le za dobrih 29.